danes, ne vem, 3 dni po tem, kar se je zgodilo, in ti to doživljaš? Ja, v bistvu, glede policijskega nasilja se mi zdi, da je bilo precej problematično, zaradi tega, ker ni bilo nobene potrebe po tolikšni stopni nasilja, ker je bilo pač očitno, da so se tam zbrali ljudje, civilna iniciativa za obrambo neke družine, ki se je zgodila krivica, pač policija bi lahko presodila, da je situacija takšna, da nasilje ni potrebno in bi lahko izdala pač samo opozorilo, preložila bi se lahko deložacija, da bi imelo mest dovolj časa, da pač steče postopek ali za spremembo zakona ali za revizijo postopka ali za karkoli. Poleg tega med samim dogajanjem je bilo poškodovanih kar nekaj ljudi, 4 natančno, in policisti, ki trdijo, da so uporabili pač blažja prisilna sredstva. Mislim, jaz ne vem, če je nekdo v bolnišnici, nekdo ima uničeno koleno, nekdo ima poškodovano roko, poleg tega smo videli, da so ljudi za vrat so jih prijemali, nekoga so pod rebla udarili, so jih v tlatiščali. Mislim, da to niso blažja prisilna sredstva, mislim, da je bilo to nepotrebno, glede na to, da je šlo z naše strani za popolnoma nenasilno dejanje, za državljansko nepokorščino in odzvali so se pač po mojem mnenju neprimerno. Ampak policisti so vas večkrat pozivali, da se umaknete. Zakaj niste tega storili? Zato, ker pač trdno verjamemo, da se je družini zgodila krivica. Poleg tega ne gre sam za eno družino, ampak je bila to tudi simbolična akcija opozoritve na problem deložacij, ker vemo, da so samo Ljubljani še 67 družin sooča z enakim problemom. In da je to pač praksa, ki poteka ne samo v Sloveniji, ne samo v Ljubljani, ampak povsod po svetu. Da se pač pravne države niso v službi ljudi, ne delajo zato, da bi ščitile ljudi, ampak v bistvu ščitijo, ne vem, ljudi, ki imajo več moči in ki potem na ta način pridejo do nepremičnin ali pa ja, se potem okoriščajo z ljudmi, ki nimajo dovolj možnosti, da bi se branili. Kaj boste zdaj naredili? Naprej? Ja, ravno danes imamo delavnico v zvezi z odpisom dolgov, z ustavitvijo deložacij, kjer pač želimo pripraviti nek protest in odpreti pač v bistvu nekako se govori o 3 zahtevah, o odpisu dolgov oziroma pravice do odpisa dolgov, o zaustavitvi vseh deložacij in pa da se pač spremeni zakon, da ne bo več možno, da nekdo ostane na cesti, ne glede na višino njegovega dolga, pač stanovanje bi moralo biti nekaj, kar mora vsak imeti, kar bi moralo biti temeljna, neotoljiva pravica. In a boste še na policijo dali kakšno pritožbo glede tega policijskega nasilja, fizičnega nasilja? Ja, zdaj, da boste pritožili? Zdaj čakamo, da vidimo, kakšno kazen bodo izrekli, pač a bo to sodni, mislim, kazenski pregon, ali bo to zaradi javnega reda in mira, oziroma kakšna položnica, potem pa pač bomo presodili, kako bomo ravnali naprej. Ne bomo pa, dokler ne vidimo, kakšna je reakcija z njihove strani, zaenkrat pač ni v planu, da bi se izdajali pritožbe. Mi lahko ime pa prijemo, poveš samo še. Asja Hrvatin. Hrvatin. Hvala.